Eti je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja Eti je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti. Prav lepo pozdravljeni v oddaji Gost tedna. Pravzaprav v drugem delu oddaje Gost tedna, v kateri v studiju gostimo avtorja knjige Nihče, Mehmet Alijo Alića. Dobrodošli še enkrat v našem studiju. Hvala. V prvem delu sva govorila o vašem otroštvu, seveda skozi ta vaš knjižni prvenec, avtobiografski roman. Govorila sva o vsej kolobaciji okrog vašega državljanstva, izgube ogromno enih pravic, potem kako ste si ustvarili družino. Govorila sva tudi o vsem tistem, kar se je hudega zgodilo v času vojne v Bosni, kako ste tam izgubili ogromno sorodnikov, prijateljev, kako ste jih obiskovali, kako so nekateri vas ovirali pri tem. Potem pa, ko ste že dobili državljanstvo, slovensko državljanstvo, so vam pa zaupali eno nalogo, da se na nek način soočite tudi z vso kruto zgodovino, ki se je zgodila leta 1945, ki se nikako ne bi smela zgoditi, sploh pa ne, da bi se to zgodilo v rudniških rovih. Torej, vi ste imeli nalogo, da raziščete Barbarin rov v Hudi jami. Kako je prišel do tega? Ja, kdo bi si mislil, ko sem prišel tle kot mlad rudar, ne, da bom po dobrih 30 letih dočakal, ne, da v mesto premoga kopljemo človeške kosti. Ne. Do mene su prišli, bili smo pač, delali smo na oddelku za trg, ne, jednostavno smo bili skupina ko smo bili sposobljeni da bi delali u teh rudniki, katero koli delo nekom se pojavilo. Ne. I prvič ko su mi rekli da bi mogli pogledati, ne, da je vezano neki za neki zločin, ne, da bi mogli pogledati tu lokaciju, su mi dali neku staru mapu i me poslali u Lašku, ne. S gospodom Ivanom, ne, smo obiskali. Ivan Kenda. Ivan Kenda, ja. Dobri moj stari prijatelj. To se pravi, obiskali smo ta Barbarin rov. Ivan mi je povedao, tiskar je lahko vedao, ne. I isti dan sam začeo delati u svojoj glavi na črte. Začeo sam brat, sve kad je bilo na internetu, o Hudi jami. Ja. To je ta slika, ne? I po parih dneh sam dojeo da je notar da se je nekaj zgodilo in me je močno vleklo, pa će nastavno da pridem do cilja, ko su nam ga zadali. Ne. Ampak, ne, priti do cilja, če je toliko pregrad, že pri prvi bi se lahko zgodilo, da bi se vse skupaj ustavilo, ne? Če bi bilo jednostavno, ne bi 60 let trajalo, ne? Uh-huh. To se pravi, do prve pregrade je bilo teško. Da ne govorim od prve naprej. Ne. Torej, od tega vhoda do prve pregrade? Je cirka 300 metrov, ki je bila prva pregrada. Ne. Vsi su čakali da se odpre preko ta prva pregrada in to je to. Ne. In da boste že na okoste naleteli, pa niste. Ne. Vse skupaj je bilo planirano pač da se opre u enem tednu. Ne. Če danas potegne črtu, u faza se to upravilo cirka 3 leta skoraj. Ne. 3 leta. No, torej, po tej prvi pregradi je prišla druga. Tako je za pregrado, je bilo za sutje.
preprosto moram tako povedati, ko si že enkrat noter za to pregrado, te vleče, vleče naprej skozi to ruševino, vleče te, čutiš in vsi, ko smo delali tamo, na tej lokaciji, ko smo bili, smo to začutili, pa će jednostavno da to ni premog, da to ni črno zlato, da je neki hujšega, ne. In vsi smo bili tako, bi rekao, pod neku dozu straha, gledaš okrog sebe, najprije smo najeli neku kost koja je bila živalskega porekla i smo se svi prestrašili, ne. Živalskega porekla, ne? Ja. Gdje ste pa naletili na prvo človeško kost? Mislim da se tisto... Prva človeška kost, to se pravi, signali su neki že bili, to se pravi strelivo, neko smo ga prej najedli, ne? Pregrada za pregradu in ko smo ih sve nest, oziroma pršli u območje zadnjega odseka med, mislim da je šesta je ena na drugi, mislim, ena ob drugi zbite, ne? In za njim je 17 metrov, en za mašek, z umestnimi pregradami, z ilovko, ne? In tam smo naleteli na prvega človeka. Na tako imenovanega begunca. Begunca, ja. Tam žakar je mogao biti, to se pravi, u tej vrtlini, u notranjosti, ne? Mogao je biti obstreljen, ali živ, uglavnom. Delo je nad človeškim naporom, prebio je cirka 10 metrov ilovicu i ostranjao levo-desno, ne? S jednim železnim kosom od tirnice, koji je pršao do jedne vrtline, na ravne votline, bolj tako manjši, mi bi rekli zrušek, će pravo izgleda kod votlina u kamnu. Ospod je bila ilovka, pred njim su bile moćne pregrade i tam je še po steni, toliko nesu ostanke tega i na površini je umro. To je bio prvi čovjek koji smo ga najedli. Tik pod njim, pa sam svoju roku, bi rekao, pobrao ne sve dele tega drugega čovjeka. Imao je glavnik, pas, imao je sve zube zdrave. To se pravi, govorimo o mladi, o sebi. Cirka 175 po čez je bio postavljen. Je bio človeško roko za bitu to ilovko, ne, jednostavno. Ali su ga pripeljali kod zadnjega, ali je bio jedan koji je prvi. Z one strane beži, to teško vam ugotovili. To se bila prva dva ko smo i najedli, ne. Ampak potem se je delo seveda nadaljevalo? Delo se je nadaljevalo. Bi rekao, tle su bili mesni neki koraki, nije bilo nesreste, dovoljenja i tako naprej. To se je vleklo. Uglavnem, drugega, tretjega je bio dan ko sam notar stopao u to votlinu. S pomoć dveh, bi rekao, prijatelja vrdarev sam uzeo cev s komprimiranim zrakom. I u te obleki dežnine sam se odpravio u notranjost. I po 15 metrov smo že na tleh zagledali to grozoto, ne, od človeške ostanke i okostja jedna za drugim. Na to jašek, kje se samo vidjela votlina, nekaj niti 100 metrov naprej, pa jednostavno je bila ta prva, če se lako tako izrazim, gmota ljudi jedna na drugim. Mislim da je bilo med 15-16 metrov, takrat nisam mogao vidjeti, takrat je to en strah zaradi plina, zaradi svega okolja, da sam ja sporabio par minut na tej poti, vidio to i se hitro vrnuo nazaj. Imao sam sabo breko aparat za meritve teh plinov, ne, ko nam kaže stanje i vedio sam kje je ta kritična meja. Ko sam se vraćao nazaj na poti, sam zagledao neki ko mi se je tako zasvjetilo. Sam najprije fotoaparatom fotografirao, pobrao i ko sam prinesao van, to je bio srebrenu besek, kje je to svetica, neko drži svojega otroka. To sam dao u državni muzej. Ona mi je bila kod... Ne da se poveda da nič druga nisam od teh, bi rekao, ostankov, predmetov, našao da mi se taka reč, bi rekao, na tleh pojavila. U isti moment. Ko sam pršao van, spravi, ta fotografija je moment ko sam pršao od tega zločina. Zvečer sam poklicao... To je ta. Tako je. To je ta moment, datum, minuta.
zvečer sam poklicao pač te ljudi koje je bilo treba zapoklicati, ne obvestio o stanju i drug dan smo se kod ekipa odpravili na mjesto zločina. To ste se odpravili vi, zgodovinar Ferenc, potem gospod Jamnik. Jamnik, to je še bio Ivan Kendane. Tako, manjša skupina koja je prva prošla do... In, bolj bi rekel tako. Logično, ne, da so bili pa razumljivo vsi šokirani in takrat se spomnim tudi tiste prve izjave zgodovinarja Ferenca, solze. Ne. Jaz sem mislil, da sem sam nabit s temi emocijami, ker me to vleče, že, vleče mi se to od Srebrenice in ko smo prišli van in ko sam zagledao ta dva gospoda, Jamnika i Ferenca, tako emotivno, suze od Čehova, to me še nekod bolj ganulo, ne. Preveć, preresna stvar je bila, ako vidiš tako što je bilo ljudi, ne. Po 60-ih leti skrite za 11-im pregradami, ne. Ne da se to povedate na stavno za jedno besedo, ne. Potem pogovor še nadaljevala, zdaj bomo pa objavili, kaj je o tem povedal prav ta zgodovinar dr. Ferenc, Mitja Ferenc, pa tudi o tem, kako je on vas videl takrat in spoznal. Pa prosim režijo, da objavi ta prispevek. Tudi sam, tako kot vi večkrat, ampak jaz enkrat sem si ogledal to prizorišče Hude jame, tragedijo po drugi svetovni vojni in ne vem, dobil sem občutek, da smo na nek način tiste žrtve pustili notri, da smo ljudi še enkrat pokopali. Ja, ugotovitev je nažalost resnična in sramota za našo družbo, za slovensko državo. V bistvu smo potrdili grobišče, nekaterim žrtvam omogočili, da smo jih samo prenesli v drug del rova, večino, več kot 2000, pa pustili v jašku. Odmaknjeni od oči javnosti, odmaknjeni od možnosti, da jih svojci obiščejo, položijo cvetje, potočijo kakšno solzo. V bistvu je stanje takšno, kot je bilo leta 2008, zaprta železna vrata, sicer obešena plošča, marmornata, vojno grobišče, Huda jama, ampak tista pietetna dejanja, ki naj bi jih sorodniki lahko opravili, če bi bile žrtve iznešene in pokopane, tako kot se to spodobi z vsako civilizacijo, tega žal kot naša družba v 21. stoletju nismo zmogli narediti, žal. No in takrat, v tistem času, ko se je to grobišče odkrilo, ste spoznali pa tudi Mehmet Ali Aliča. Kakšen je vaš spomin, sicer ni to tako daleč nanj? Nimam besed presežnikov, s katerimi bi opisal moralno in tudi strokovno podobo Mehota Alije, kot smo mu pravili. 8 mesecev smo skupaj hodili v Hudo jamo in vsak dan predebatirali stvari, kje bi bilo, kako bi bilo, kako bomo prišli, kako bomo rešili to težavo. Alija je vedno imel odgovor na to vprašanje. In ko smo po 8 mesecih se dotaknili teh mumificiranih trupel, ko smo jih zagledali, ko smo lahko potočili solze ob neznosnem zločinu, se je pokazala še bolj tista volja Alije, ki je ob vseh težavah z preiskovalnim sodnikom, z strokovnimi službami, bil 100%, da bo potrdil, da so žrtve tudi v vojašku. Rekel mi je, naj se zgodi kakršnakoli prepoved, jaz bom prišel v resnici do dna. In tako je tudi delal. In mislim, da se je grobišče Huda jama potrdilo in da so se tako strokovne stvari uredile v samem rovu ob raziskovanju in potem ob zavarovanju zasluga našega Alije, ki je ob strahotni življenjski usodi, ki jo je doživel, zmogel tisto, kot bi rekel, nekateri iščejo kosti mojih sorodnikov v Srebrenici, jaz iščem kosti nekaterih drugih sorodnikov tukaj v Sloveniji. In ko bi nas le njegove moralna drža dotaknila tudi večino naših Slovencev.
resnično lepe, iskrene besede, lahko rečemo vašega sodelavca takrat, gospoda Ferenca, ki se človeka dotaknejo. Pietete nimamo, je dejal. Drži, še kako to drži. Dejal je tudi, imeli ste ne samo pregrade v rovu, ampak tudi ogromno človeških pregrad. Tudi takrat, ko ste našli kitke, verjetno mladih deklet, ki je otroškega, pa so to nekateri, ne vem zakaj, želeli zakriti. Zakaj smo taki? Ali pa so taki? Tole mislim, da je, če ne, 200-letna zgodovina, sve tako kaže, to problematiko slovenskega naroda, ne, to razdruženost, to neenotnost, ne. Nažalost, pri hudi jami smo neko to bili u nekem civiliziranom svijetu i času će tako se izrazimo. I ta stvar bi se lako riješila. Finančno nije zahtevna, to se pravi par teh glav ne skupa i zadeva bi se uredila tako bi mogla. Pietetno. Zdaj so ta okostja naših prednikov v vrečah, v nekih košarah, v rovu, kamor mogoče že čez 2-3 leta ne bo dovoljen sploh več. Ma tle ostanem brez besed. Enostavno, o tem je teško govoriti. To me je najbolj naglavno, da sam takrat ko sam to pisao, pisao sam najveći stiski zaradi tega stanja u državi, ne, s to hudo jamo. Jednostavno je bilo jedno politično igračkanje za jednu besedu. Pustili bi te kosti premijeru? Pustili bi premijeru, če nisi bili sposobni i pokopati. Pet let po otkritja. Od otkritja. Su še vedno tam raspadajoča. Mi nismo tam, mi smo korak nazaj. Ja, seveda. Mi smo korak nazaj. No, kosti su še vedno tam. Ni kostnice, ni tistega, ker je dejal zgodovinar, da bi lahko svojci prižgali svečko, se poklonili. Cirka 800 teh, bi rekel, če lahko se izrazim tako, kompletov ljudi i u nekem objektu, komu rečemo kosnica. Te kosti ležijo u gajbah, ko na neki rastavi. Nekaj še tudi u vrećah. U takvim stanju, tako to raspada. To je... Nekaj ih je še v rovu, ne? U samem rovu, u samem, to se pravi da se vrnemo nazaj, ne? U jašku ena, mi smo na 13. metru, ne? 5 metrov smo sprazni tega jaška, ne? Med 300 pa 400 smo pobrali van, med njimi na desetine, bi rekao, ženskih kit, las, ne? Je bilo, to se pravi, govorimo o velikem številu ženski na tekući metar glubine. Kaj je pod nami še u preostali 630 metrov? Samo lahko sanjamo. Uglavnom, zaenkrat je človek na človeku u tem jašku še vedno. Zakaj se dela ne nadaljujejo? Zakaj vi niste dela tam nadaljevali? Sami bi želeli, zagotovo. Sam sam se ustavio pri fazi ko se te kosti nise najdele rešitev za pokopne. In ko se je zgradila ta kostnica, takrat sam še vreo da smo nadili neku umestnu postaju, da bi laži opravili na daljna dela. In ko sam dojeo da su te kosti nekot namenjene te lokacije, da ostane to sve odnotri, pri sami predstavitvi prenosu teh kostića, se tako lako izrazim, od Barbara Jaška, na to lokaciju nisam već sodelovao, nisam hotel pri tem sodelovati, ne, sam se umaknuo, ne. In če to primerjate z dogodki v Srebrenici, ne, s tistim pomorom v Srebrenici, kakšni ljudje dajo ukaz, da se kaj takšnega stori? Kakšni ljudje izvršujejo te ukaze? To je zgodovina iz 45. leta je pisana reč. Velik stvari je zapisani. To spravi, znano nam je da su veliko število ljudi vrnuli iz austrijske meje nazaj. Kdo je vrnuo? To spravi, ta svetovna elita koja je režirala zaključek. Vrnuli si klavcem, ne, ko su zamijenjali kape.
in su pač opravili neko svoje maščevanje, ne. Ista stvar se zgodila u Srebrenici, to se pravi po končanju, ne, po toliko leti, ali hoćem reći tako, to se pravi po zaključku neke vojne, ako se izradim tako, bitke, ne, ko su že zajete žrtve, ko su zmagali, ne. No vidim, no benga razloga za taka zlodjela, će se tako izrazim. Uh-huh. Za takšne zločine, sploh pa brez sodišč, ne? Prikrito, zakrito. Hudi jami, če govorimo o sodišču, to je 60 let nazaj. Saj će bi vedeli za to, da obstaju tam, će vedeli za to resnicu, da su pobiti, bi že neki pomenila. Mi danas u 21. stoljetju ne moramo rešiti. Kdo je dao kaz? Kdo je dao kaz, ja. Mislim. Niti se od tega v tem v šoli nismo nič učili. Ja, dejal sem, odkrili ste tudi, sprva se je to govorilo, vse to so neki četniki, neki ustaši, ne, neka vojna, vojno osebje, ampak potem se je to dokazalo, da ni. To so ljudje. Predvsem so pa ljudje, ne. Zdaj, če so bili zločinci, tako kot ste zapisali, jih je treba pač obsoditi pred sodiščem, mogoče na zaporno kazen, na kaj drugega, ampak ljudje morajo vedeti, ne, zakaj so obsojeni, pa tudi svojci morajo vedeti. Tu se pa ni nič vedelo. Odkrili ste, dejal sem, tudi kite, deklet. Zakaj so to prikrivali? Zakaj vi ste potem poklicali doktorja Ferenca in sta to pofotografirala, ne? Ampak nič se več, spora se je nekaj govorilo, da so tudi otroci, zdaj se potem nič ne govori, ne? Ta skupina ljudi, koja se udelovala v Hudi jami, teško bi zdaj rekao da su kriminalisti imali kod ljudi tam, pa će opravljali se svoje delo, ne, ne zamerino benem, ne. Če pa gledam z nekega višega nivoja, ne, stvar je preprosta, ne. To se pravi, bi se organizirali tako da se stvari brez nekih, bi rekao, problema razišćaju, otkriju, popišu, ne, evidentiraju, pa nije bilo tako jednostavno. Vedno su bili neki problemi, problemi da je nevarno ustupati u taj jašek, da se bo porušilo, pa ne vem kaj. To se pravi, na svak način su željeli se izogniti da se u to votlinu ne pogleda, da se ne pregleda, da se ne zveza to za devu. Težave su bile, ko sam u jednom dnevu 7 teh ženskih kit pobrao, sve je bilo tako tajnovito. Poklicao sam gospoda Ferenca, jer sam mu zaupao neko človeku, sam želio da še zabeleži svojim fotoaparatom, kamero. I to se je tu zgodilo. Smo pa doživjela, bi rekao, tako izredno neprijetnu stvar. Nije bila ne moja, ne njegova namera da bi sprovocirali koga, da bi kaj slabijega, ne, želeli smo najboljše, želeli smo da svet zve resnicu i neš druzga, ne. In se je moral skoraj za svoj prihod opravičovati. Jednostavno, tako sam tudi napisao, ko nekega prvošolčka, ko to troka su ga obdelali, ne, se opravičevao. I takih hudih jam imamo po Sloveniji več kot 600, mislim, da je že zdaj več kot 620, pa verjetno ogromno tudi na področju bivše Jugoslavije. Moramo pokazati da smo sposobni sa jednu hudo jamu rešiti, ne. To zaenkrat se vidi da politika ima prste u mesu, tako močno da to ne razumijem, preprosto ne razumijem. Da je ne znamo, nočemo rešiti. Zato pa je toliko več vredna zapisana beseda in marsikaj od tega, kar sva v teh dveh oddajah govorila, bodo lahko ljudje prebrali v tej knjigi s pomenljivim naslovom Nihče. Ste ga sami izbrali? Če tako lahko, mislim, lahko rečem, zbrala ga je usoda na nek način, ne. Zgodilo se pri prestopu bosanske iz Hrvaške u Bosnu, ne. Mi je policistka, šao sam mim te njihove, tega objekta naprej, ne, i jednostavno je zaopila za menoj. Ko sam šao nazaj, sam se tako malo, bio sam dobre volje, začeo sam malo smejati, pa pravi, kuda vi pametni Slovenci, ne.
takrat sam bio, mislim da sam 33 let že bio u Sloveniji, 2009 to se zgodilo, sam rekao, zdaj, ne vem, gor sam komi 33 let, ne, komu pripadam, pravim, a vi ste niko i ništa, ne. To mi se tako moćno urezalo, jer na svakem koraku ta moja put mi je kazala da su me nekako odrivali, da sam niko i ništa, ne. Moja žena, pa žena gospa stareša koja je bila zravensta, bila užaljena, ne, pa sam rekao jednostavno da nima je okej biti užaljena, da je to ženska, ni policijska, ampak neki prerok ko me je točno prečitala ime Žigosala, se rekao na tu temu, vi ste niko i ništa, moram zabilješiti svoju življenjsku put, ne. Ta življenjska pot je vredna, da jo preberete. Seveda, nič kaj lepega se vam ni zgodilo potem tudi, ko ste zaključovali svojo poklicno pot že z državljanstvom, ne, že s tem odkritjem v hudi jami. Spet ste se znašli med kot velik strokovnjak, dokazan strokovnjak, presežni, kot presežek, presežni delavec. Hvala da ste me to vprašali. To danas prvič javno izjavljam, da se pravi takoj po tehničnim preuzemu delu Hudi i jami je nastupila moja, bi rekao, najbolj grenka življenjska etapa. Dali su me za trajnega viška. Rekli su mi da sam kod vodja projekta, sam do takrat imao neko imenovanje, da sam vodja projekta, ne. I su rekli, mi nimamo veće dela za vodju projekta. Ček skrajšam, preprosto, pršao sam do faze da mi je ostalo 19 mjeseca do upokojitve, 9 mjeseca sam imao pravicu da grem na zavod za poslovanje, za 10 mjeseca nije bilo rešitve. Ne. I vam je mankalo do upokojitve. I na, ta agonija je trajala dobrega pol leta, zdravstveno sam že začeo padati u jednu tešku situaciju, to se pravi, ta stres mi je pouzročio zdravstvene težave, ne. Ko sam se obrnuo našeg domaćeg zdravnika, jednostavno doživio sam jednu tešku, tešku stvar. Zaupao sam u pač da sam meni, bi rekao, psihološki stiski, boljko kar zdravstveni, takrat mi je bilo najbolj važno ta moral da ga odbrani na nek način, kad se tega ne zaslužim. Prvo sam se za bilo kaj da delam. Ne, svi se uzdružili protiv meni. In se pravi, za devo smo reševali preko sudišća. In uspeli ste priti do? Uspeo sam, do se pravi, šest dni mi od danas ostane do starosne upokojitve. Definitivno sam pršao do cilja, ne. Ta del ne pišem. Verjetno z nižjo pokojnino tudi, ne? Pokojnina nije važna. Kdo mi bo vrnuo to čast, ne? Čast in pokojnina. Še nekaj, ko je bila ta knjiga predstavljena v Ljubljani, je bil na predstavitvi poleg hčerke, ki je knjigo prevedla, sinčka, tudi sorodnik. Ja. Iz Bosne. To se pravi, prvič ta otrok od mojega gluhonemega brata, ko su mi brata ubili, je bio star let pa po. Najdu sam ga, ko je bio star 2 leti, pa 3-4 mjeseca. I danas ta tjedan je prvič u Sloveniji, star je 19 let, končao je srednju prometnu šolu, ne. In leto se Sarajevo. Vi u njem vidite brata, ne? Sveda, od prvega dne, ko sam zvedao za njega, on je moj drugi brat, ja. Drugi brat. Zanimiv je še en mogoče dogodek. Dejal sem, da imate 2 hčeri in ko ste v Tuzli, če se ne motim, gradili hišo, vam je neka, so vam pomagali, ampak neka soseda je dejala, za koga gradiš, če pa nimaš sina? Balkan, ali pa jug, bi rekel tako, je
sin je neka ikona, bi rekao, u družini, ne? Čeprav, obe moje čerke su bili meni sinovih čerke i to sam čuto u srcu. Da se pravi takrat, ne gre se sam gradio hišu. Isko sam svoj naslov, isko sam neki da nas ne porivaju. Da se pravi da imamo kje torbu postiti ko pridemo iz tujine. Isko sam naslov za moju staru mamu i ostarelo mamu, da se izrazim, ne? Bila je čez 80 let i glavnemu sestru. Začeo sam i gradit drugi dom, ne? Ker, mimo grede, tisti dom, vaša hiša, ki ste gradili pred vojno, v tisti hiši Potečari. Je bil pa naseljen neka druga družina, ne? To se pravi, v tej hiši Potočari mi je uspelo, zdaj ne vem, je bilo 90 leto, zadnjič ko sam bio, eno noć sam u te hiši prespao. Po pokolju je neka hiša u teh Potočari ostalo bi rekao neki pod streho, ne? I u to moju hišu se uselio verjetno neki junak, ne? Uglavnom 9 let srpska družina po tem bi rekao vodstvom tega junaka je bila u te moje hiši, puni 9 let, ne. 2004 je zvedo neko za moju številku koji me je klicao iz Bosne da mu podaljšam do augusta. Potem ko se je pa morao iseliti? Ko ne bi se mogao iseliti? Mogao bi se tu preiseliti, ne. Jednostavno nismo bili u moći, ne, da preuzamemo to svoju vlasninu. Moram tako reći, ne, to se pravi, okrug maja me je klicao, prosio me da će lahko ga pustim u te hiši do augusta. Sam rekao, zaradi mene si lahko leta, a moraš pa vidjeti da to nije tvoje i da se boš mogao jednkrat iseliti od tamne. I poslao sam pismo na ta centar u Srebrenicu. To pismo imam dan danas preko tud pri sebi. Dovoljno mu da je bio do augusta. I prvič ko sam pršao u to hišu, moram tako reći, pred tem sam trikrat bio pred to hišo i niti jednkrat fizično troci su bili od zone, ne, tri moje žesina okrog punoletnosti, ne, i niti jednkrat se nije pokazao, ne. Cijelo prvič ko smo pršli, kupili smo neka takav iznavade darila koji nosimo, ne, i tamo pred išao se spomnim kćerka koja je prevedla tu knjigu i rekla će se lako dotakne hiše, ne. Fant, star 18 let, iz te družine je začeo jokat. I Neli je šla do hiše i se s prsti dotaknula naše hiše, ne. I vi ste tem fantu rekli? Zdaj mi malo tako ja. Objavio sam ga i se rekao da se kaj nauči iz tega i da ni kriv i je srećan da ni bi rekao se da gre čist naprej. No, ampak tisto podaljšanje za 3 mesece je pa pomenili tudi, da so hišo popolnoma izpraznili, vse je ostalo, nič, ne? Skozi čas je začuto pač, da si je prislužil to, ne, pa je pobral glavno vse. No, tista hiša v Tuzli pa tista soseda, ki je dejala, kdaj bo sin, je pa potem bila presenečena naslednjo leto. Začel te temelje, ne, uglavnom naredil sem je svojim, v času svojega dopusta, ne, od temelja do vrha in ko sem začel te temelje delati, mi je prišla soseda starejša, koja je učastilala u Nemči, imela je 2 čerke, ne, in mi je rekla, ova sosed, zašto radite takvu veliku kuću kad imate samo 2 čerke, ne? Tako sam se nasmehnuo dobrovoljno, ne, sam rekao, nikoli se ne veće. Pravo sam bio tu sam i ženu letih dana nismo načitovala, bi rekao, otrok. Zgodilo se pa čisto neki nepričakovanega. Naslednji leto ko smo pršli te hiši, ne, zagledao sam susedu kako drvi proti nam, ne. I mi je rekla tako, susjed, sjećaš li se šta sam ti rekla prošle godine, ne? Pa sam rekao, i te kako susjeda. Rekao sam onda, nikad se ne zna. Za mojim hrptom ja žena držala moga sina, Dinu, ne? I to je taka jedna lijepa, prekrasna stvar, neko se uvijek zgodilo. Zagotovo, ne? Zdaj sva pa res ob koncu odaje. Čisto za konec bomo pa objavili še, kaj je o vas dejal novinar Dela Boštjan Videmšek, pa preden prisluhnemo, kaj je dejal, mogoče samo, kako se poznate, kako sta se spoznala? Pršo je v Srebrenicu,
pršave potočare, vsak let sudelujem od kad je pač začel ta pokop, ko mi rečemo dženaza, ne? Vsak let sam u Srebrenici 11. julija, letos zaradi te knjige bom ostao u čast, bi rekao, spet te dženazi. In ko me je začel tako spraševati, sa nekog 10. je bilo, kada je meni dan pre, ne? U te hiši sam si tako neki uredio da smo, uglavnom svak let pridemo da spimo tamo u te hiši in čakamo na ta pokop. In ko je pršao do mene, in mi je tako povedao, pač da je pršao samo zaradi mene, me je ganulo, bi mi jednostavno tako človeški nagon mi se vrnuo nazajn. Teško u jednoj minuti povedati se, jednostavno mi je tako stalo u grlu se, in sam rekao, imao sam pa na ključu veliki del te knjige, ne, in sam rekao, dao ti bom, zvečer preberi, da se jutri laže pogovarjamo, kad nimamo, kad smo bili s časom skrčene. Od tam je ta naš stik. Ob 11. uri mi je posle jedno sporočilo, to je bio prvi neki signal da se napisao neki, kar moram spoštovati, ne, nisam vedio kaj sam napisao, je rekao, berem tvoj tekst i njokam kod otrok, kod nikoli u življenju. To je bio neki prvi signal da će mi to reći jedan novinar, neko je već kod 10 let pod teh vojnih področjih, jednostavno mi je pomenulo veliko. I on takrat smo, imam ga za drugega brata, tako nosim ga u srcu i velika mu hvala za sve. Pa, pogledamo, prisluhnimo, kaj je povedal. Mehmed Alić je največji človek, ki sem ga spoznal v več kot 20 letih svoje novinarske karijere praktično. Je človek, ki poseduje usodo vseh nas, je naša vest. Z zgodbami, ki so se prepletali preko njegovega življenja. Od Srebrenice do praktično izsiljene cenene delovne sile v Sloveniji, do zgodbe o tem, da mu država ni dala državljanstva, do praktično zlorabe človeka in družine, je preživel, vzgojil sjajno družino in svetu pokazal, kako se je mogoče spopasti z najhujšimi travmami. Preživel je kot človek in to je največ, kar je v, bi rekel, vesolju mogoče. In globoko ga občudujem in je inspiracija, navdih za vse, kar v življenju počnemo, po moje. In njegova knjiga Nihče je lekcija iz zgodovine, lekcija o človeštvu in je lekcija o človeku. Je tisto, po mojem mnenju, je to knjiga, ki bi jo moral prebrati prav vsak. Popolnoma vseeno, kdo je in kaj je, to knjigo mora brati vsak. To je knjiga, ki je ključna za ohranjanje zgodovinskega spomina. Pa ne samo o Srebrenici, ne samo o slovenskem genocidu oziroma Hudi jami in drugemu birokratskemu genocidu v izbrisanih. Je lekcija o temu, česa smo sposobni na pozitivni in na negativni strani. Je lekcija o premici človeštva. Boštjan Videmšek je v tej knjigi, ki jo držim v rokah, zapisal tudi, ta knjiga je pismo človeka človeku. Lepe besede, mislim, da so popolnoma na mestu. Kaj bi dejal ob koncu? Verjetno, tako kot vi, si tudi sam srčno želim, da bi, če govorimo za Slovenijo, pa tudi za Bosno, da bi znali biti človeki, ljudje, da bi znali pietetno živeti. Ne? Vse kaj drugega si pa že skoraj, da ne smemo želeti. Hvala, da ste bili naš gost. Jaz upam, da se ob vaši, mora biti drugi, tretji knjigi, še srečava v studiju. Hvala. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.